Ja, pa kaj si ti fuken? Oh my god, stari! Ti se zmoraš! Mati sveta! Ker so mi 8. januarja zbrisali Instagram, eni hekeri so mi drli profil, Audi če je rekel, mi ti bomo pomagali. Vsi pomagamo, vi in mi in Roškar bo tudi opravljal ene take posebne izzive za vsakih 10.000 sledilcev. 10 jurjev tiste grozne crkene švedske ribe. In jaz sem takrat napravil 47 euro followerjev in zdaj sem mogel praviti še ta moj četrti izziv. Veš kaj, prisem, da so se mi vrata direktno proti Zajlam odprla. Med podjo sem se sprošal tako, da sem poslušal muziko, poslušal sem drugarice. Drugarice, lažljivice. Pa bipop moje sonce. Spomni se na sončen dan. Ker jaz pač obožujem te pesmi. Res, res. A ti si mi dejansko klicala, da bi mi zaželjela srečo? Ja. Hvala ti. Srečno, Robert. Mati, si šla na most in kak je? Predo. Ne. Boš skočila tudi ti? Sem mislila, samo sem se premislila. Ja, jaz pa si ne morem, ker bo huda blamaža, če si jaz premislim. Jaz moram iti na drugo strano graje. Ja, pa kaj si ti, fuken? Lepo zdravo, živo. Tega, jaz sem Robert, me veseli. Jasa, živo. Kuki pa omre na leto? Nihče, nikoli. A vi dobesedno vsak dan mečete ljudi tle v prepad? Enkrat na teden. A samo ob sobotah? O, ali nedeljah. Mislim, to je čast, razumeš, da prijaš ti na ban, češ kar za čast. Kje je moja mama? Eni stan mi je vrel, da bila ta mama, ker mi je bilo bolj bed za njo kot zase. Tudi, kot da sem prestavil skrbi na njo. V tebi pa je muka biti tu, ha? Jaaa. Mama, jaz grem nazaj na tvoj zis. Oh my god, a te lahko vprašam, kako se počutiš? Katastrofa! Kaj ti gre po glavi zdaj ta trenutek? Gleda naprej, gleda. Oh my god, ona gleda dol. Vanji! Gremo! Mene glasbo zelo pomirja. In potem sem Luka to našemu producentu rekel, če mi Bluetooth velik zvočnik prenese. Jaz sem toliko srečen, da mi Luki prinesel zvočnik in to ful velik. Pripravljen? Hore o tem, da najprej, ko so mi dali te zdajle gor, ne, je bilo malo ohlapno. To je to. Kako to misliš, to je to? To je to. Jaz sem njemu namreč, ko je bil na radiju, isto ko rekel, eno stvar mi obljubi, pri jajcih naj ne bo natesno, jaz imam ful občutljiva jajca in ne bote me stiskali za jajca. Ampak meni pol ni bilo prijetno, da je bilo ohlapno. Počutil sem se, da nisem toliko varen. In sem mu pol rekel, naj mi je nazaj stisna jajca. In pol mi je nazaj stisno jajca. In sem imel normalno stisna jajca, tako vsi ostali. Oh my god, stari. O, p***, mater. To je pa moja safe kapa. To mi daje občutek varnosti. Dajmo, Roškar, mi te gremo tam gledat. Ti se zmoraš. Ko sem stal na tej platformi, na teh čudni kovinski stvari, ki je by the way full mic, kome imaš prostora stati in mi je na desni strani on tip nekaj govoril, jaz sem si mislil, ok, vse si mi že povedal, prosim nekaj mi govoriti. V glavi sem si samo rekel, ne moš iti nazaj, če zdaj greš nazaj, se bo cela svenja delala norca s tebe, huda bruka bo, ne moš iti nazaj, ne moš iti nazaj. Pre to je bila moja motivacija. Oh my god! Jaz se spomnim, da sem zgore stal in sem rekel, Roška, ti se boš zdaj vrgu, no, pol pa se od te misli pač več ne spomnim. Dajmo, tri oči, dva, ena, bandžemo zakon, na droba! Niti nisem noč videl, vem samo, da me je elastika zaustavila in da se mi je zdelo, o, opala, zakaj je voda ne bo? Jaz sem skočil dol in ni bilo fajn in nem šel še enkrat in hvala Bogu, da je za mano, ampak jaz sem skočil dol. Ko sem bil pa v čavnosti, pa vedno sem se najprej začel smejati. In nisem vedel, a sem bolno stranstvo. Pa res je to si ti, ne? Ne, a sem še vedno živ, je to svet živih? Glej, jaz sem se vedno ono stranstvo predstavljal, kot da škržati škržarijo, pa voda žubori. Priseženo so bili voda pa škežati in jaz sem temu fantu na žalno prašal, kako ti je mi Marko. In potem jaz temu pravim, ampak kako zdaj jaz naj vem, da nisem v onostranstvu? A sem umrl? Ja, še jaz si živ, lej. Da je prisežena bratranca. Na nobenega ne presehan, jaz kaj tega se ne dela. To se ne dela? Šestitam! E, samo naj vidim, če imaš polne hlače. Samo ne probam. Jaz mislim, da nijem. Ne, nimaš, čestitam.
Hvala ti. Ja, car sem, da sem to naredil. To je bilo pa res težko narediti. Oh, fuck. Mene še kar, jaz spoh ne morem verjeti res.